Izkušnja, ki jo imam kot oče, je s tem modulom samo pozitivna. Pija je iz nekoga, ki se je odločil samo o tem, kam bi se upisal, na katero fakulteto, prešla v mladega človeka, ki je zdaj videl, da obstajajo cilji in da je pridobitev izobrazbe ali vse ostalo samo neka pot do tega cilja. Dali so mi možnost, da začnem razmišljati izven okvirjev. Torej, ven iz teh mej, ki jih postavlja izobraževanje, ven iz teh mej, ki jih postavljajo vsi okrog tebe. Torej, da razmišljaš drugače kot ostali, da si poseben. Podjetništvo v tej luči, ko sem ga jaz tukaj dojela, je zame pristop, no, način življenja, način razmišljanja. Podjetništvo, kot smo ga mi tukaj na delavnicah spoznali, presega tiste okvire, ki smo jih recimo dobivali v šoli, ne, okay, gremo za denar pa to, ampak dejansko je to odnos do vseh aspektov, do vsega cilja, želje, ambicij. Da smo imeli en feedback, pogled v svet podjetništva, da so nam sploh predstavili, kako to zgleda. Predvsem pa to, da smo vsi sodelovali drug z drugim, da so upoštevali naša mnenja, upoštevali tudi mnenja profesorjev, da je šola sama veliko prispevala tudi k temu in da smo sploh šli v ta projekt. Kot podjetnik že celo življenje pravzaprav zelo občudujem ta projekt in mislim, da je skrajen čas, da se z to iniciativo vpeljuje razumevanje podjetništva, pa tudi mogoče razumevanje te podjetnosti v samem sebi. Že v šolski sistem. In ta podjetnost pomeni to, da vidiš priložnosti, da si odprt za te priložnosti in ideje in da načeloma tudi imaš to proaktivnost v sebi, si upaš tvegati in uresničiti to idejo. Z tega treninga se bom najbolj zapomnil tudi, da ne smeš nikoli nehati, da se vse da dosežeti, sem, če si tega res želiš. Da je neuspeh del rasti in da ga je treba imati kot pomembno izkušnjo in ne kot jaz sem pa slab človek, ali pa jaz pa nisem dosti dober. Predvsem najbolj všeč mi je bila njihova energija, ker je bilo res videti sproščeno vzdušje pa veliko interesa, da se naučijo nekaj novega. Želim si to, da bi enkrat nekaj delala, nekaj ustvarjala, ki bi me veselil, ki bi uživala v tem, ki ne bi imela enega nad sabo, da bi mi govoril, kako moram narediti, ampak bi nekaj ustvarjala po svojem občutku. Ravno ta kontakt mladih z realnostjo, bom tako rekel, je ena prilika, ki jo pravzaprav v srednji šoli, v našem primeru gimnaziji, ne smejo zamuditi. Torej, seveda, teoretičnih znanj imamo in imajo kar precej. Ta program pa ponuja tisto, kar je pravzaprav prava njegova vrednost, je ta konkreten stik z realnostjo, kot rečemo, in s pravimi podjetniki. Zato se mi zdi izjemnega pomena to sodelovanje med učitelji, med podjetniki, pa tudi sami dijake. Pa zelo rada bi izpostavila neko pozitivno energijo, ki je vse skupaj spremljala. Samo zavest, sodelovanje pa spoznavanje novih oseb, ki so dobre na tem področju. Največji šok pa, da nobena ni ideja slaba. Ne? Ta je bil en predsodek, v bistvu, ko se ga jaz niti nisem zavedala, dokler nisem poslušala otrok, njihovih izjav in videla reakcij podjetnikov. Kako so te izjave, kako so te ideje v bistvu sprejemali, jih oblikovali, nadgrevali in kako je v bistvu stvari, za katere sem jaz na začetku rekla, groza, kaj pa je to, so prišle ene najboljših stvari, ki sem jih jaz potem slišala. S kreativnostjo je tako, ne, ti moš neko okolje vzpostaviti, v katerem ona potem sama se razrašča. Ne. Ti jo moš tako malo gnojiti pa zalivati. Ampak zanimivo je, ne, govorim za našo šolo, da se ga je odeležil le 1% vseh učencev. In ta 1% smo mi tukaj. Razmišljamo drugače. Če naši sošolci in ostali razmišljajo, kako bi se izognili problemom, mi razmišljamo, kako bi rešili te probleme. Tako da iniciativo zelo pozdravljam in upam, da se bo čim prej formalno vpeljala v šolski sistem. To je bil letos pač projekt, ideja bo pa živela vsekakor naprej.